Ne, zdaj se ne snejo, se bolj tako, ko sem zdaj. Stavljene, zakaj kaj prej, pa tako. Recimo, ko nimate rezervirani za tisto tretjo četrtino. Pa to, ja, če se vam to kaj sesuje v proračunu in tako. No, dejstvo vedno stvar malo zakomplicirana. Lahko kaj uradno ne komentirati? bom več. Mogoče kaj pol proti koncu, ampak... Bi prosili, no, če Ja. kaj pol. Eno date eno umiritveno izjavo po koncu, ker so vsi Ja. to kapitulacija, ta proračun. Ne, ni kapitulacija, to je še na začetku. A ja, kapitulacija. A svobode. Evo, no se pa rokujete lahko. Skušajo se dane situacije izvleči čim več. Zanimalo me je predvsem, kaj bo se zgodilo s to odločitvijo sodišča, ki je dosodilo 170 milijonov novih bremen za državo, ali to pomeni že tako novi rebalans proračuna in po trditvah predsednice vlade ne bi šlo za nek dogovor, da ne bi se v isti meri znižale plače v javnem sektorju. Torej, da bi za teh 170 milijonov evrov, ki bi jih mogli zdaj dodatno dati na drugi strani, jih oduzeli pri plačah. Torej, to je edina konkretna stvar, ki smo izvedeli, pa dobili smo še zagotovilo, da do povečevanja davkov ne bi prišlo več v prihodnjih letih, čemur v Novi Sloveniji tudi najbolj nasprotujemo. Ampak ta trditev je spet na trhlih tleh, saj veste, bilo je tudi rečeno, da do zniževanja plač v javnem sektorju ne bo več prihajalo, ampak kot današnje besede kažejo, teh 170 milijonov evrov, ki jih je prisodilo sodišče, se jih lahko dobi, tako pravijo, na vladi samo z znižanjem plač v javnem sektorju. Torej proračunu ne vaše prikaz. Nikoli jo ni imel in tudi zdaj jo ni. Samo, da bomo konkretni, ste rekli, da temu najbolj nasprotujete, ste mislili dodatnim davkom, ne temu, da jih ne bo. Ja, seveda, visokim davkom in novim davkom, tako. Hvala lepa. V tem skoraj 2 uri trajajočem pogovoru enako. Kar se tiče proračunske politike, sem trdno prepričan, da ni primerna in to, da obremenjujemo gospodarstvo, pelje ravno tisti del družbe, ki bi moral ustvariti to, kar smo v preteklosti že porabili, v propad. In zato mislim, da tudi proračun ni pravilno usmerjen. Slišali smo gospoda Tonina, ta plačna nesorazmerja iztožena oziroma dosojena na sodišču, tretja četrtina, 170 milijonov evrov. Vlada namerava to pobrati z novim znižanjem plač v javnem sektorju. Predsednica vlade je omenila, da se bodo o tem pogovorili. Proračuni normalno tega ne vsebujejo, zato to čaka vlado še ta naloga. Nisem dobil tudi odgovora na vprašanje, kako to, da se kljub novim zadolžitvam predvideva v letu 2015 manj obresti kot v letu 2014. Obljubljen mi je ta izračun, ki ga bi naj dobil tudi v nadaljevanju. Sicer pa moram reči, da smo izrazili to pripravljenost po sodelovanju. Mislim, da je nujno v teh težkih časih, da koalicija in opozicija sedeta skupaj in skupaj pripravljata ukrepe, ki so izhod iz te krize. Tudi strani predsednice vlade je bilo rečeno, da razmišlja o nekem tako imenovanem družbenem dogovoru, s katerim bi naj stopili naprej. Upam, da ga bomo
lahko sklenili Slovenci sami brez drugih in da bo ta družben dogovor in pa vse, kar je potrebno storiti, dogovorjeno čim prej. To, da danes največje opozicijske stranke SDS-a tukaj ni bilo in verjetno tudi namerava sodelovati v takšnih dogovorih, kaj to za vas pomeni? To za nas nič ne pomeni. Mi smo vedno povedali, da smo konstruktivna opozicija, da sami želimo sodelovati, kakšno je pa stališče posameznih ostalih strank iz opozicije, pa je njihova stališče in njihova stvar. Hvala lepa. Prosim. Ja, zdaj mogoče še malo prezgodaj pogledati, zapovedati, kje bomo pač ta denar dobili, ampak v vsakem primeru mora biti to v okviru proračuna. Ni to prvi primer, ko se je zgodil, da se naknadno še kakšna nova informacija prije, tudi zagotovo ne zadnji primer, tako da bomo najdli ustrezen način. Opozicija je prišla na to srečanje z vami zelo pesimistična, SLS, kapitulacija Slovenije, NSI, pobira se samo na področju davkov, višate samo davke, SDS sploh ni želela priti na to srečanje. Kako vi gledate na to, kako vi to ocenjujete? Je to folklorno obnašanje opozicije ali je zaskrbljenost na mestu? Ne, mislim, časi so težki, tako da zaskrbljenost se mi zdi, da je čisto na mestu. Ampak jaz mislim, da je to daleč od kakršnekoli kapitulacije, ampak je pač prvi korak, ki smo ga pač naredili v proračunu in sledili bojo pač vsi ostali še, ki jih je treba narediti, da se država dokončno stabilizira. Gospod Tonin je rekel, da bo pač na račun te odprave plačnega nesorazmerja treba znižati plače v javnem sektorju za 4%, da je tako rekla predsednica vlade. To drži? Tega se ne spomnim. Ne moram tega komentirati. Zelo veliko se ugiba in govori o tem, da boste zaprosili za ta mehanizem ESM, skratka pri sanaciji bank. Razmišljate o tem? Je to recimo tisto, v kar bi lahko šli, skratka zadolžitev po teh 2,5% obrestni meri? To, kar ponuja Evropska unija. Mislim, zdaj ta ugibanja so bistveno prezgodna, ker prvo moramo dobiti rezultate stres testov, da bomo videli, kakšni so ti obsegi in potem bomo pač poskušali čim več narediti sami. Jaz sem prepričan še vedno, da bomo to tudi zmogli. Gospodje v Novi Sloveniji so rekli, da bo nov rebalans potreben morda že čez mesec ali dva. Kdaj ga vi napovedujete, pričakujete, čega? Jaz sem maksimalno potrudil, da ne bo novega rebalansa. Verjamem, da bojo kakšni novi ukrepi, ampak mi z rebalansom izgubimo 3 mesece dela, samo zaradi tega, da se skupaj obrnemo. In če se bo le dal, ne novega rebalansa v celem naslednjem letu. Novi ukrepi kaj? Nove ukrepe pa mislim, da je treba ves čas pravzaprav jih sprejemati in pa korigirati, ker na poti skozi letošnjo leto in pa naslednjo leto se dogaja cel kup nepredvidenih stvari, na tiste treba reagirati in pač to imamo sprot. Zlata rezerva, koliko razumem tega finančna, naj bi bila uvedba pravih davčnih blagajen. Zakaj to praktično ne uvedemo? Zaradi tega, ker kaj je to 12 milijonov, naj bi bila ta implementacija računalniških sistemov, po izračunih nekaterih, recimo Srbija bo dala samo 2 milijona. Skratka, v čem je to? Je to neka birokratska ovira znotraj Ministrstva za finance? Zakaj v bistvu se tega že zdaj ali pa prej ne poslužite? Če so taki problemi, 170 milijonov boste mogli dati zdaj le za odpravo teh plačnih nesorazmerij, skratka, očitno boste potrebovali denar. Ne, pravzaprav tako. Kar se tiče davčnih blagajn, ključna stvar je v tem, da mi smo obliko davčnih blagajn že uvedli s 1. julijem. Ampak davčna blagajna je samo, bom rekel, inštrument, pripomoček, ki davčnim inšpektorjem pomaga, da lahko naredijo več na področju sive ekonomije, da ključna zadeva, ki smo jo pravzaprav naredili, je v tem, da s 1. julijem so se tudi sprostile meje s Hrvaško, da je pravzaprav na carinski upravi se je sprostilo bistveno več inšpektorjev, ki sedaj skupaj z davčno službo hodijo okrog. Ključna zadeva je, da imaš več inšpektorjev, da imaš večjo prisotnost bom rekel, na trgu. In druga stvar, da imajo te inšpektorji zadostna pooblastila, da lahko potem ne samo pridajo, zaprejo lokal in ko opravijo preiskavo nazaj, odprejo lokal in se smejo, ampak da dejansko zaprejo lokal in pustijo lokal toliko časa zaprt, da ga lahko, dokler se te davčne stvari ne uredijo. Tako da mi smo davčno blagajno kot orodje uvedli. Jaz pričakujem, da je zaenkrat dovolj dobro, če se bo pokazalo, da bo treba karkoli popraviti, bomo pač to tudi naredili, ampak ko bomo videli naše rezultate. Drugič, število davčnih inšpektorjev se je bistveno povečalo in pričakujem, da in so se tudi število davčnih pregledov od julija bistveno povečalo.
In tretjo, v predloge dveh zakonov, ki zdaj pripravljamo, smo dali tudi večjo pooblastila davčnim inšpektorjem, tako da bojo lahko tudi grizali, ne samo lajali in pa gledali. In jaz pričakujem, da izplen bo kar znaten. Je pa tako, da se bo tekom postopka vedno korekcijski elementi, ki se dogajajo. To ni nikoli samo enkratna akcija, ki se zgodi. In ko se določeni rezultati pokažejo, bom rekel, na postopku, na delu davčnih blagajn, se bo zagotovo poznal tudi potem na davčnem razkoraku, bojo dosti dobri in potem te stvari se med sabo močno povezujejo. Tako da jaz sem, kar se tega tiče, optimist in mislim, da bomo tudi imeli kar en pomemben izplen v naslednjem letu, številke pa še ne bom komentiral. Kaj pa Ampak bi zdaj počasi zaključil. Ne, samo eno načelno, kaj pa vaše pričakovanje? V ponedeljek na vladi proračun sprejemate takšen, kot je predlagan. Danes ste imeli probleme tudi z sindikati oziroma SSM, ki so vas zapustili pogovore. Skratka, takšen, kot je predlagan, bo sprejet, potrjen, bodo še kakšni. Ja. Zdaj, mi smo prvič sindikatom omogočili, da dobijo proračun tudi pred sprejemom na vladi, da lahko dajo na njega tudi kakšne pripombe. Te priložnosti pač niso izkoristili. Jaz pa drugače ne pričakujem sprememb pričakujem, da bo proračun na vladi v ponedeljek sprejet, tako kot je pripravljen, razen če noter najdemo še kakršnokoli večjo napako, ampak zaenkrat jo ne vidim. Kaj pa predlogi opozicije? Ste jih danes poslušali? Mogoče kaj še ne? A so sploh kaj predlagali ali so vas samo poslušali, pa spraševali? Oziroma, zakaj jih niste, kot je bil njihov očitek, povabili prej, ko ste sestavljali proračun? Vse smo se, mislim, da v večini pomembnih elementov proračuna tudi pogovarjali, bomo pa mogoče upoštevali ta očitek naslednjič. Okay, hvala.